Evo, punci, vozilo je tehnično brezhibno, tako da se boste usedli v vozilo, zapeljate tukaj na parkirišče, prometna bo pa v pisarni. Kaj pa, če vozilo ne bi bilo izpravno? V primeru, da vozilo ni tehnično brezhibno, imate pa 5 dni časa, da napako odpravite in pridete ponovno na tehnični pregled. A to je treba pa dvakrat plačati? Če napako odpravite v 5 delovnih dneh, potem tehničnega pregleda ni treba ponovno plačati. Vajno vozilo je pa itak brezhibno, tako da nimate težav s tem. Tehnični je mala malca.